Današnji večer bosta zaznamovali pričevanji dveh zakonskih parov in na tem mestu tudi prav lepo pozdravljam Sanjo, Janija, Štefko in Petra, ki nam bodo spregovorili v prvem delu večera. V molitvi smo slišali tisti znani odlomek iz svetega pisma, ko apostol Pavel napiše hvalnico ljubezni. In v tej hvalnici povzema značilnosti resnične ljubezni. Kakšna je torej ta resničnost, kako si v zakonu oziroma v družini izkazujejo vsakodnevno ljubezen? Kaj jim je vzpodbudo, kadar se zalomi? In kaj je torej to, kar ostaja nedotakljivega v družini tekom časa, česar ne more nihče vzeti? O vsem tem nam bodo spregovorili današnji gostje Sanja in Jani Jeriček ter Štefka in Peter Dolenc. Pa na jih, preden jim predam besedo, še kratko predstavim. Sanja in Jani sta mlada, poročena sta eno leto. O sebi pravita takole. Rada imava dolge nedeljske zajtrke, sprehode v naravo, večerne pogovore in filme. Predvsem pa sva navdušena nad odnosi. Po novem, rada občudujeva lepoto stvarstva v hribih. Študirala sva teologijo ter zakonsko in družinsko terapijo. To znanje pa z veseljem deliva v centru Kiara s predavanji, delavnicami in pogovori. Štefka in Peter pa prihajata z Gorenjske, z okolice Starega Vrha, sedaj pa živita v Medvodah. Štefka je po izobrazbi vzgojiteljica predšolskih otrok in dela v enem od ljubljanskih vrtcev, Peter pa je po izobrazbi ekonomist, po poklicu pa podjetnik. Kot sam pravi, je vodenje podjetja prepustil sinu Luku, sam pa prevzel funkcijo mentorja odlični mladi ekipi. Poročena sta 31 let in imata torej sina Luka in hči Katjo. Pravita, da zelo uživata z vnuki. Trenutno jih imata 4. Meseca marca pa se bo to število povečalo kar za 2, saj tako pri sinu kot pri hčeri pričakujejo naraščaj. Pa predlagam, da nam najprej spregovorita mlajši par. Jani in Sanja, vabljena. Ja, lepo pozdravljenje, en lep dobro večer vsem skupaj. Mene je kar malo strah, no, čeprav je lepo biti v taki lepi druščini, ampak strah pa zaradi tega, ker velikrat najina pričevanja tako zgledajo, da jaz tako povem, kako se mi dva trudva nekaj živeti, pa dobi Sanja mikrofon pa reče, no, Jan je zdaj v teoriji povedal, jaz bom pa povedala, kako to v resnici zgleda. Tako da je zelo zanimiv, boste tudi videli verjeten tekom pričevanja, pa mogoče pol tudi pri pogovoru, da se v velik stvarih ne strinjava, ampak tako skušava v tem iskati eno bogatenje, pa se pravi, da sva vesela, da sva različna, tako da bova zdaj tako povedala, kako živiva. Ja, kot je bilo že večkrat povedano, sva Sanja in Jani Jeriček. Spoznala sva se približno 10 let nazaj, februarja drugo leto bo 10 let. Jaz sem bila stara 16 let, Jani 19 let in če bi meni takrat nekdo rekel, da se bova poročila, bi rekla, ok, ti očitno kar fajn nakladaš. Ker je zgledalo tako, da ker sva se midva spoznala v Novem mestu prek ene skupne prijateljice, je bilo tako res ogromno enih skupnih tem za pogovorov. Tako midva bi se lahko pogovarjala ure in ure in kar ni minil. Ampak so se pol tako zelo kmalno na ene poti zelo razšle. In sicer jaz sem dobila enega resnega fanta, s katerim sem bila 100%, da se bova tudi poročila. Jani se je pa takrat odločil za duhovniški poklic in je odšel tudi v samostan. Tako da so se v bistvu najine poti čist ločile in potem šele po nekih, mislim, da približno 5 letih, no, sva spet prišla v stik. Jaz sem v tem času, sva se z mojim bivšim fantom tudi razšla, ker sva pač ugotovila, da nekako ne vidva skupne prihodnosti. Jani je pa takrat se tudi odločil, da želi svojo pot nadaljevati v družinskem življenju.
Tako da sva se počas začela spet družiti, takrat sva se pol tudi zaljubila in sva zelo kmalo ugotovila, da želiva nadaljevati svojo pot kot fant in dekle. Potem to, kar je bilo recimo povedano, ne, potrpežljivost, dobrotljivost pa odpuščanje, ne, o čemer govori papež Frančišek, pa ta odlom, ki smo ga prebrali. A ne, midva sva se prav, se mi zdi, ujela na tem, da ko sem se jaz zaljubil v Sanjo, mi je bilo najbolj všeč to, da je ona tako direktna. Ne. Ona lahko vsakmu tako, skoraj vsakmu, no, tako zelo direktno pove, a ne, nič se jo ne zanima kakšna politična korektnost. Tako točno veš, da če te je pohvalila, da misli resno in tudi, če kaj ni všeč, tako direktno pove. A ne. Zelo taka živa ženska se mi zdela, tudi taka močna, dominantna, tako neka prisotnost je bila. A ne, tako. In meni je bilo to zelo všeč, a ne, da je nekdo tak živ, zagret, a ne, in tako. Recimo, tudi pri njih doma ni bilo problema, da bi se recimo jezil, a ne, pa izražali jezo. A ne. Pri nas je bilo pa tako, a ne, da mi smo pač kristjani, a ne, in pač doš imaš svojih problemov, a ne, nič ni se treba jeziti na druge. Lepo, a ne, bod ponižen, pa tiho, a ne, pa delej, a ne, pa napreduj, a ne, v ponižnosti, a ne. Tako da več pri Sanji je pa verjeten, a ne, se sva tudi pogovarjala, njo privlačilo na meni glih to, da sem bil jaz pa tako umirjen, a ne, pa jaz sem tako veliko vedel, a ne, se sem bil teolog, a ne. Jaz sem tako odgovarjal na razna vprašanja, a ne, in to je bilo meni zelo všeč, da sem lahko odgovarjal, da ona je veliko spraševala, a ne. In tako, nisem se pa znal razjeziti, a ne, ali pa tega. In potem so se midva v tem zelo zaljubila, a ne, in to nama je bilo zelo privlačno en na drugem, da sem jaz znal Sanjo umiriti, Sanja je pa prinesla eno tako zelo lepo živahnost v najin odnos. No pa ker je ta zaljubljenost tako minila, a ne, so naj pa ravno te stvari začele zelo motati, a ne. Jaz sem Sanji pol velikrat rekel, a ne moreš ti nobene stvari na lep način povedati, a ne, a moreš vse tako direkt zmetati, a ne, pa še tako, a ne, še ko se s kom drugim pogovarjaš, a ne, je to tako, a ne. Sanji je šlo pa tudi na živce, da se jaz tako nikoli nisem razjezil, a ne, ker sem pol tudi videl, da to, da se jaz nič ne jezim, me tudi tako malo hromi, a ne, ker ti jeza da tudi eno tako moč, da lahko se postaviš za kakšno stvar, a ne, če se kakšna krivica zgodi, da tako hitro reagiraš, ne, jaz sem pa tako bolj počas, pa umirjeno, pa tako, a ne. Tako da so se tle zelo začela brusiti, a ne. In tudi, recimo, je bilo zelo zanimiv, ker tile najni pogovori, a ne. Jaz sem vedno hotel tako, da me ona spoštuje, a ne, tako, ko me je na začetku tako občudvala, a ne, da sem jaz lepo odgovarjal na vprašanja, a ne, sem bil tako pomemben, a ne. Pa recimo, ko to pač malo mine, a ne, recimo, mi da se zdaj tako poročena, a ne, in sva tako zelo na tesno z Narjem, a ne, tako. In recimo, če bi nama zdaj avto crknil, midva pač bi mogla hoditi na vlak, a ne, iz Borovnice in tako. In pol tako enkrat jaz tako premenam, a ne, prestavo, se vozva v avto in nekaj tako zaškrpa, a ne, zaškripa, a ne. In tako Sanja reče, ja, glih to še manjka, da avto crkne, a ne, tako. In tako, zdaj pa boste slišali, kaj sem jaz slišal v tej izjavi, ne. Jaz sem slišal, totalno si nesposoben, ne, totalno bedno službo imaš, a ne, da ne moreš tle prvoščeš nama enega varnega avtomobila, ne. A ne, se prav tako, veliko sva videla, da so v komunikaciji zelo tako, ne, da recimo mene zelo prizadane ena stvar, ki je ona sploh ni mislila, ne, njo je samo bilo strah, da bo zdaj še avto crknil, ne, mene je bilo pa strah, da me ona ne spoštuje, ne, kot moškega, ne, in tukaj sva se zelo tako iskala, ne, in tudi zelo težko sva tudi zaupala Bogu, da bo poskrbel, ne, velikrat sva se odločila, da bova dala desetino, ne, to se nam je zdela tako fajn, ne, tudi v Svetem pismu, ne, tako desetino za kakšne take cerkvene ali pa dobrodelne namene, ne, in pol se midva že odločila, ne, pol pa tako, joj, pa še toliko je za čez mesec za preživet, pa ne bo šlo, nič ne bova ta mesec, bova drug mesec, in tako, pol velikrat sploh ne dava, ne, zato, ker nam je toliko strah, da pač Bog ne bo pol za naju poskrbel, ne, če bova midva še toliko malega kamava pač dala, ne. To, in tudi zelo je tako odpuščanje, ne.
Na začetku naj si imela ti tako težave, da bi rekla oprosti, ne? To sem jaz tako bi čist jezen. Ne? Zakaj mi ne moreš reči oprosti, če nekaj narediš narobe? Ne? Zdaj tako, Sanja se je to zdaj zelo lepo naučila, ne? Ona zna reči oprosti, a ne? Tudi tako resno mislila. Ne? Najprej sem rekla oprosti, a ne? Potem sem pes rekel, ja, pa zakaj ti je žal? Ne? Če ne znaš povedati, zakaj ti je žal, pol ti ni žal. Ne? Potem se je tudi to naučila. Ne? In zdaj pa tako, kadar je pa kaj, pa reče, no zdaj se pa ti upravič. Ne? Jaz pa tako rabim en čas, a ne? In to gre zdaj nje zelo na živce, da jaz rabim zelo veliko časa, a ne? Da, ko sem midva nekaj skregava, bi jaz tako šel nekam, a ne? Ko jamski človek, a ne? Tako malo, ali za računalnik, ali na kauč, ali tako malo na sprehod, ne? Da jaz to malo odmaram, ne? In da se to meni malo miri, a ne? Ona pa bi rada takoj rešila stvari, ne? In meni je to, joj, a lahko malo počakaš, ne? Tako da se tukaj se zelo učiva, a ne? Tudi vem, da velikrat je citirana Frančiškova misel, a ne? Lahko se krega tako, kar hoče ta sam, pač ne pa skrega nas spata, ne? Sonce naj ne zaide v vaši jezi, ne? In to se mi dva zelo trudva živeti in to jaz tudi pomeni, da se tudi do 4 zjutraj pač pogovarjava, da se vse zmenva, ne? Sam jaz pa pač tudi tako pravim, da pač posebej moji, tako mogoče malo bolj moški možgani, so čas tako zmatrani, a ne? In zdaj ne vem, a ta sveh bolj od moških prihaja ali od žensk. Tako, pač res je, a ne, pač se pogovarjaš, a ne, zvečer, ampak pol pa, a ne, saj jaz tako prijem do ene točke, da rečem Sani, le, zdaj sva se do neke točke sva se zmenila, vem, da se še nisva čist pomirila, ampak jaz sem toliko zmatran, pejva spat, a ne, pa bova naslednji dan naprej, a ne. To se sicer zelo redko zgodi, a ne, ampak tako včasih pa tudi. Ja, v tem odnosu imam predvsem jaz zelo veliko priložnosti za rast, kar se tiče potrpežljivosti. Ker jaz tako, če sem čisto iskrena, jaz sem zelo nepotrpežljiv človek, tako da z mano je težko živeti. ampak res to, kar je Jani rekel, a ne, on pač kot moški, kadar se midva skregava, res rabi en čas, da malo predela premisel, ne vem jaz, kaj se takrat dogaja, ne, v moških. Ampak jaz pa stvari hočem takoj in meni je grozen, ko on rab ta čas. Tako, sej mogoče se razumemo, ne? Moški veste, o čem on govori, ženske pa verjetno tudi veste, o čem jaz zdaj govorim. In tako si pa rečem, ok, Sanja, lej, on te ima še zmeri rad, ne? On zdaj sem rab malo časa, sej to se tudi na faksu učite, ne? Tako pol malo teorije hiter si prikličem. Ampak še vse je res toliko težko, ne? Ker se takrat v mojih možganih dogaja vse kaj drugega, kakor pa to, kar je mogoče res. In sva tudi ugotovila polsko komunikacijo, tako, ko sva se pripravljala, ne, sva razmišljala, kako se je to spreminjalo. In na začetku je bilo pri nama tako, da je najna komunikacija zgledala zelo tako, predvsem iz moje strani, ne. Pač ti si kriv, ti, če bi to naredil tako pa tako, bi bilo tako pa tako, ok, se jaz sem tudi tole, ampak ti si kriv, ne. To je bilo tako, generalni povzetek. In sva videla, da tako se je konflikt, ki je že itak nastal, sam še bolj poglobil. Tako da se oba kle učiva, mislim si, kle sva bila oba šipka, ne, da sva zelo hitro prišla v to obsojanje in sva se pol naučila, da pač bova govorila res sem tist, kar mi dva čutva, čist iz sebe. In to nama velikrat ne uspe, ampak takrat, ko pa nama uspe, pa tako da dejansko prideva hitrejš do ene rešitve ali pa hitrejš zgladiva spora, ne. Ker, ne vem, včasih je res tako, no, da je kakšna stvar zelo očitna, da pač je eden kriv v narekovajih, ne, da je en nekaj povzročil, ampak res, vedno se pol samo to krivdo zapletava in takrat se ponovat zgodi to, da Jani rab pol še malo tega dopusta moškega, ali kako bi temu rekli. Tako da na tej točki res še danes tako rastava, no, da smo pripravljena govoriti, le, jaz čutim to pa to, ti si me kle prizadel in pol jaz ponovat dodam, a se mi lahko pravičo zdaj za to, ne, s tem nikoli ne dosežem česa dobrega glih. Potem pa tako, ko je Jani povedal, ne, da v moji družini je bilo tako, da pri nas se pač ni bil problem jezit, ne, pri nas smo se spluvali, povedali stvari in potem je bilo v redu. Pač pol po 5 minutah mi smo v redu, smo pozabili to, kar je, ne. Pri njih je pa že omenil, Jani se pa pač niso jezili. In je tudi tako, da mi dva, kadar se kaj skregava, jaz pač stvari povem, vse tudi zderem, ne, na kar nisem glih najbolj ponosna, ampak pač takšna je realnost.
In jaz potem mislim, da po 5 minutah je stvar v redu, ne? In pa že tako pridem do Janija in ga objamem, njemu pa še kar ni v redu. In tako sva res pol videla, da koliko lahko midva z besedami prizadaneva, ne? Sploh takrat, ko si jezen. In je res težko, vsaj meni, bom zdaj zase osebno govorila, no, pa mislim, da tako, tudi tebi, da takrat, ko si jezen, pa ko pač si skregan in si greš na živce, še vedno ostati spoštljiv, no, tako, oziroma spoštljiv na način, da v drugega ne spluvaš vsega, kar, tudi tistega, kar se pač njega trenutno ne tiče, oziroma tega konflikta. In sem videla, da tako, kadar sva v kakšnem konfliktu ali pa tako, je meni toliko težko pokazati, da ga imam še zmeri rada, pa sej ga imam, ne, ampak prav, ne vem, kaj mi on reče, dej, a me lahko objamaš zdaj, pa tudi, če sem jezna zaradi kakšne čist trete stvari, ki nima veze z njim, je meni to res težko takrat. In pol on mislila, ne, da zdaj je on kriv, da sem jaz jezna, pa včasih je lahko, pa ne vem, pač mi na faksu kakšna stvar ni uspela, ampak tako, no, da tle pri tem res izkazovanju ljubezni čisto v takih malenkostih sva videla, da če, kadar greva samo iz tega, kako se počutva, lej, če se dobro počutam, ti bom pokazal, koliko te imam rad, če se pa počutam slabo, ti pa pač ne bom. Takrat vedno pogoriva, ne, ker tako, pol Jani se, ne, ko začneva malo teoretično govoriti, se vedno spomnava, se na poroki sva si obljubila v dobrem in slabem, ne. Tako da to pomeni, da ti moram jaz pokazati, da imam rada tudi takrat, ko pač sem jezna in ko mi greš na živce in ko bi najraje videla, da se za 12 ur nekam zaprem in me vsi pustijo na mera, ne. Yeah. Ja, jaz, ko sem tako šel sanjal odnos, sem pol spoznal, da problemi v ženskem svetu ne pomenijo isto, kot v moškem, ne. Zato, ker pač jaz sem vedno imel probleme za to, da se rešujejo, ne. Potem pa sem spoznal sanjo, a ne, in sem videl, da pač so eni problemi za to, da se lahko o njih govori, a ne. In to... In niso namenjeni, da bi se jih rešili, ne. In to je mene zelo motel, ne. In še posebej je pa Sanjo motel potem, ko sem jaz si hotel rešiti, ne. Zelo lep primer je zdaj, ko Sanja piše magisteri, ne. In pol mi začne pač tako, jaz rečem jamrat, čeprav ona samo govori o svojih občutkih, ne. Ampak pač tako, joj, ne bo dosti časa, imam pa še to, pa kako bom to naredila, ne. In potem jaz začnem, poglej, naredi si urnik, a ne, toliko pa toliko ur imaš za to, a ne, tako vse bo v redu, lej, a ne, vse te datume zračunam, ne. In pol ona rabi zelo veliko časa, da mi razloži, da ona to od mene ne rabi, ne, ampak pač želi sam, da jo jaz slišam, koliko je nej hudo, a ne. In jaz včasih pol prav moram molit vmes, ko mi ona kaj razlaga, da bi Bog pač to mi dal to potrpežljivost, da bi jaz lahko zdržal, ne. Se, ne vem, če ona podaj ve, da se jaz še tako s kom tretji menem, ampak tako velikrat mi to pomaga, ne, zato da prav zdržim tam, a ne, je pa tako, da pač, a ne, dekleta dobro veste, da, a ne, točno veste, ali mi poslušamo, ali pa ne poslušamo, ali se vsem delamo, da poslušamo. Ne. Glih pri tem, ne, reševanje problemov. Jaz se včasih doskrat zalotam, ne, pač jaz se tako doskrat kaj pritožujem, ne, ali so to malo resne, bolj resne stvari, ali pa pač so kakšne malenkosti. In včasih tako vidim, joj, nekaj bi bilo pa res lažje prijateljci povedati, ker jaz sem 100%, če to povem eni od svojih prijateljsko, ki je meni težko magistersko pisati, mi zih ne bi začela govoriti, kako se naj naredim načrt za vsak dan posebej, ne, ker to je res grozen. Ampak pol tako, mi da se si, ko sva se poročila, oziroma že ko sva se začela hodati, sva si obljubila, da si bova pač povedala vse. Ok, zdaj, če se z nekom nekaj zaupnega pogovarjaš in to on prost, da to ostane pri tebi itak, ne, ampak v teh najnih stvareh sva pa rekla, da pač si poveva res čisto vse. In zato si jaz mislim, se jaz vem, da v kakšni stvari bi mi bilo mogoče res lažje s prijateljco, ne. Ampak vse en tam tvegam. In tako vedno sem videla, da kadar sem povedala stvari, ki mi jih je bilo najtežje, tako pač njemu povedati, ne vem, tako olajšanje je pol zmeri prišlo, zato kljub temu, ne, če sva se pol malo skregala, ker je on iskal rešitve, pa tako, ampak ne vem, vse en to, da poveš svojemu možu in je on tam in pol se še malo skregaš in se spet pobotaš, tako res eno tako, res eno tako veselje pride, no, iz tega. Ja, jaz tako tudi večkrat povem, da bi se mi bilo zelo težko zavezati enemu odnosu, a ne, se pravi prav poročiti, kot narediti res odločitev, da bom z nekom zazmeril, če ne bi bilo tle Boga, a ne. Jaz sem prav v tem, ko sem
Na začetku sem bil tak zaljubljen v Sanjo, ne, in je bilo vse tako, a ne, mi naravno, da jo bom osvajal, da se bom potrudil za njo, da se bom uredil za njo, da bom pač res najboljš, kar je možno za njo naredil, a ne. Ampak potem je pa pač to tudi ena odločitev, a ne. In če ne bi jaz tle, potem velikrat, ko sem bil v res ta hudi zaljubljenosti, a ne, ker že ko si skupaj z nekom, ti še ni dost, da sta sam skupaj, a ne. Ko si totalno zaljubljen, sem si tako mislil, če imam jaz tokrat Sanjo, ne, koliko ima pol še lepo krat mene, a ne, pa tudi njo in vse nas, a ne. In iz tega zgleda, ki ga je pač Jezus smel, a ne, da je šel na križ za svojo cerkev, iz tega pač lahko tudi jaz črpam pol to moč, a ne. In velikrat mi je tako najlepše, če se lahko tako po kakšnem konfliktu pogovoriva, pa pol še recimo, ne vem, rožen ven zmolva, ne. Da res to tudi povabva Boga, ne. In velikrat sva že tako prav čutila, da mi dva pač ne zmoreva iti naprej, a ne. In bi bilo pač čist nemogoče, če ne bi tukaj še Bog potegnil, a ne. Tako da pač se trudva tudi čim več molit, ne, včasih nama to res minimalno uspeva, ne, včasih pač bolj, odvisno tudi od tega, koliko imava stvari zaprosit, a ne. Če so kakšne krize, se hiter kakšne devetdnevnice pa to najdejo. Drugače tudi glede na to, da sva iz Borovnice, je fajn, ker lahko še v avto, a ne, kaj tako zmolva, pa je tam en čas. Veliko sva tudi tako, no, zakonska skupina nama zelo pomaga, ne, še posebej tako, ko sva prvič prišla, bila sama čist navdušena, vsi imajo iste probleme, kot mi dva, ne, tako, kjero olajšanje, a ne. Tako, in je bilo pol tako prav, da si lahko to podeliš, da vidiš, da nisi nič čuden, če se tudi ti s takimi stvarmi ubadaš, a ne. Tako, nama je pa tako en preobrat prav naredila molitvena skupina, no. Zato, ker midva sva zelo čutila, midva velika tako rada kaj, a ne, tako imava take slabe pogovore, ne, koliko je bilo vse slabo, pa to. In pol, ko sva začela na molitveno hodati, se je to kar malo obrnil. Ja, jaz sem tako predvsem pri sebi videla, ker se mi zdi, da v kakšnih stvareh je Jani res malo bolj optimističen, kakor jaz. Jaz tako vidim doskrat vse črno, pa itak nič ne bo tole zdaj ratel, pa to bo katastrofa, pa lej sej vidiš, kako je služba mi, pa znarjam, pa tako res kratka sami črni scenariji. In tako mi ni kaj dost pomagali, da sva imela doskrat ali kakšno devetdnevanco, tako, no, pa zvečer vedno tudi zmolva, pa se pokrižava. In sem videla, da če bo sam pri tem ostal, da ne vem, saj jaz osebno meni to ne bo dost. In pa sva šla septembra, hodva na eno molitveno skupino v okviru centra Živi na polno. In tako, če bi mi nekdo to govoril in če ne bi tega sama doživela, ne bi verjela, kakšna sprememba se je zgodila v najinem doživljanju. Odkar sva tam, sva najina realnost in najina situacija se ni zdaj tako, da bi rekla, bistveno spremenila. Ampak občutek okrog tega in tako eno upanje je pa res prav neverjeten. In sva opazila, da odkar sva tam, sva tudi bolj optimistična glede vsega, no? Sploh jaz. In tako, da tudi počas nama res raste to zaupanje, da če mi kot ljudje, ne, mi dva kot človeka, ne vem, poskrbiva za rožo, pol, če bi imela domačo žival, poskrbiš za psa, mačko, kukarkol, ja, itak, da bo tudi Bog za naju poskrbil, ko sva človeka, ne, sej ve, da rabva denar, sej ve, da rabimo to, uno, drugo, tako in najverjeten res kakšno zaupanje, tako, kako počas pri nama raste to zaupanje in vem, da to molitveno imamo ob nedeljah zvečer in vedno greva tok nasmejana, pa če sva še tok zmatrana prišla, ampak tako eno tako veselje, ki res pride iz srca in ki veš, da bo vse v redu. No? Kljub temu, da imam pol velikrat čez dan takole, ne, bo vse v redu, ok, nič ne bo v redu, spet bo vse v redu, nič ne bo v redu, ampak tako, če bo potegnava eno črto, no, je pa tako, res zaupanje, da pač Bog bo poskrbel. Potem še to, kar je mogoče ena taka glavna nit nocojšnjega večera, se pravi, kako se te vrednote skozi čas spreminjajo oziroma kaj je tako v zakonu pomembno, no, danes pa včeraj pa jutri, a ne. Se mi zdi, da kad v vseh obdobjih, a ne, te naše človeške zgodovine, bo gotov, bodo ene vrednote nespremenljive, ne. In se mi zdi tako, vedno bo pravilo, da če je Bog na prvem mestu, bo vse drugo na pravem mestu, a ne.
Vedno bo pomembno, da se pač zakonca pogovarjata. Vedno bo pomembno, da si znata odpustiti. Se mi zdi pa, da se lahko zelo velikokrat zapletamo v to, aha, vrednote v družbi so zelo slabe, a ne, tako vsi živijo drugač, tako, ne, tak negativni vpliv. A ne. Mi dva pač imava to pač kar srečo, se mi zdi, a ne, eno tako pestrost, da je najinih prijateljev pa znancev tako zelo tak spekter, a ne, od ljudi, ki jih občudujeva že skoraj kaj ene svetnike, a ne, pa tudi od totalnih nasprotnikov cerkve. Ne. In potem pri tistih, a ne, ta svetniških, se tudi mi dva želiva napiti te žive vode, ki jih bo, jo Bog tako uliva v njih, a ne, pa tudi najo potem navdihuje pa hran. Ti oddaljeni, a ne, so pa v bistvu tako, so pa preizkušnja, ne v smislu tako, ali bom jaz zdaj padel ali ne, a ne, to, mislim tako, se mi zdi, da tudi v Svetem pismu, ki je ta živa voda tako predstavljena prava, ne, da kamorkoli bo ta voda šla, tudi v, ne vem, zastrupljene vode, ne, bo jo razstrupila in bo spet pač tam v tisti mlakuži oživelo življenje. Ne. In se mi zdi, da mene tisti prijatelji, ki ne hodijo v cerku, mi postavijo vprašanja, na katere jaz veliko težje odgovorim, k enemu tukaj, ki hodimo vsak dan k maši, ne. Recimo, ne vem, zakaj je treba toliko veliko molit, zakaj hodite vsak, mislim, zakaj hodite toliko velikat hmaši, ne, zakaj, recimo, mi dva ne gledava televizije, ne, zakaj pa to, ne. In ta vprašanja je veliko težje odgovoriti enemu, ki je oddaljen od cerkve in zato te on tudi bolj preizkus v temelju, ne, in se potem se mi zdi tudi najina vera, pa tudi najin odnos prav ob teh ljudeh okrepi, ne, se mi zdi, da sicer bi pa najina vera brez teh ljudi, ki so oddaljeni od cerkve, ratala kar taka malo močvernata, oziroma mogoče skoraj gnila. A ne? Zato, ker tle je pa vedno tako eno življenje. Nekdo te res postavi na preizkušnjo, a boš ti res meni to znov odgovoriti. A ne? Tako. Mogoče bi sem še to rekla, da tako, mi dva v teoriji doskrat kakšne stvari, ne, veva, pa veva povedati, pa itak sva tudi to študirala, ampak, ko sva se pol vprašala, ne, če naj kdo vpraša, zakaj mi dva to, a ne, in kakšne, ne vem, zakaj ne gleda ta televizija, karkoli, ali pa zakaj hod tak maš, in se mi zdi, da, kadar samo razlagava, so res tako besede, pač, ok, vi dva to govorita, ker to nekje tako piše in to je to, ampak se mi zdi, da res največ pač narediš z gledom, no, da tako, da to žviš in tudi, ko padaš, priznava, da sva pač padla, kle nama ne gre, le, kle sva še šipka. In se mi zdi, no, da pol kar tako stvari kar stečejo. No. Ja. Najbolj v bistvu tako res je, če, kadar priznaš, da tako si ful šibek. A ne. Recimo, najma je bila zelo všeča, ker vidim se v tem tudi prijatelji zakonske. Ko sva mi dva prišla na zakonsko, jaz sem se tako prav se spomnil, sem se pelal. In sem si mislil, to bojo zdaj spet eni katoliki, ne? In vsi se bojo zdaj sam hvalili, koliko so fajna. Ne? In potem smo tam prišli in so se vsi tako, kot da bi tekmovali, kdo se več krega. Ne? In mi je bilo tako olajšanje, aha, končno sem prišel med ene kristijane, ki si tako povejo, koliko so tudi tako slabo, pa koliko jim ne gre, pa tako. In se pač pol lahko veliko lepš počutva, a ne? V taki družbi. Zato, ker si tako sprejet, a ne? Ne zato, ker bi šlo drugim slabom, ampak zato, ker vidiš, da ka padaš enkrat... A sem jaz tako povedal? Ja. Ampak tako, zato, ker vidiš, ka enkrat malo padaš v jamo, ne, da veš, da tam nisi sam in da skupaj bomo že nekak izplavali ven. Tako da, hvala, ker ste poslušali.